Hai, t-am păsat ștersut Eurostan. Če slučajno kdo zadnjih 15 let žive pod skalo in še ne ve, je tole BMW X5. Gre za popolnoma nov model, ki pa je obenem tudi največji BMW v zgodovini podjetja. To je že tretja generacija najbolj vseterensko pripravljenega BMW-ja, ki pa si kot prvi X model lastijo znako iPerformance. iPerformance pri BMW-ju pomeni, da se tukaj pod pokrovom, poleg običajnega bencinskega motorja, skriva tudi električni motor, ki poskrbi za večjo učinkovitost in varčnost avtomobila. Tako se lahko vozimo v popolni tišini ali pa hruščo bencinskega motorja. 40E označuje zmogljivost dveh pogonskih agregatov. Prvi je bencinski Twin Power motor, ki proizvede 275 konjskih moči. Ima pa tudi pomožni električni motor, ki pa je zelo zelen in proizvede 68 konjskih moči. Ob polnem plinu tako skupaj nudita 313 konjskih moči, kar pa za skoraj 2,5 tone skupaj z mano in sopotnikom ni občutno veliko. Naj ne bo pomote, 313 konjev je več kot dovolj za vsakodnevne potrebe, ampak tistega udarnega pospeševanja, kot ga dobivamo pri močnejših pa tudi lažjih avtomobilih, pa tukaj žal ni. Seveda pa oznaka E nudi tudi druge ugodnosti. V Logarski dolini, na primer, ki je zaščitena kot krajinski park, je potrebno plačati vstopnino za motorna vozila. Zato bo tale onesnaževalec plačal 7 evrov vstopnine, medtem ko tale popolnoma nič. Električni motor nudi 30 km do meta do naslednjega polnjenja baterije. V primeru, da se med vožnjo baterije spraznijo, pa se avtomatsko prižge bencinski motor, ki poskrbi za nadaljevanje vožnje v prijetnih zvokih. Ne vem, mogoče boste slišali, da bo nižjo. Ja, vse je solidno pospešovanje, ni pa power, ampak ok. To je seveda malenkost, ki jo zasenčijo dobre lastnosti avtomobila, kot so velika prostornost, udobna vožnja, cel kup asistenčnih funkcij in enostavno božanski zunanji izgled. Prva generacija se mi je zdela ful preveč taka kockasta, druga mi je bila že veliko bolj všeč, a bolj ovalna, ampak tale zunanjost. Ni problem je za tiste, ki smo navajeni na bencinske motorje, je tako malo deorientacijsko, ker ni tistega občutka, da je avto sploh prežgan, da spustiš bremzo in avto gre. Tako da, zanimiv, fajn zadevce. BMW X5 40e ponuja prvi pogled v bavarsko električno prihodnost terenskih vozil in prvi koraki, ki izgledajo več kot obetavno. Kljub ceni 107 tisoč evrov.